zdaj sta z nami tukaj dve prostovoljki. In bi sem vprašal, zakaj sta se pridružili temu projektu? Ja, pač mi, da smo obedve študentke tudi in smo isto pri predavanjih iz prepomoči gledali v bistvu te posnetke in se seznanjali s podatki, koliko majhen odstotek je v Sloveniji ljudi, ki so pripravljeni pomagati, v bistvu tudi koliko je znanje majhno in potem pač je bilo pač študentka, ne, ta Martina, naša šefica, se je pač odločila, da bo nadaljevala ta projekt, ki je v bistvu v Mariboru že obstajal in smo rekli, pač pejmo probat, ne, mogoče pa bo dobro odziv, pa bomo lahko kaj pomagali. In kaj vidi početa danes tukaj? No, danes pa jih učimo, kako skrbujemo krvavitve, pa i mobilizacijo, tako osnove za ustavljanje krvavitu, kako pač, ne vem, v raznih zlomih, zvinih, spahih, kako posredujemo. Ne? Evo, a vas lahko vprašam, zakaj ste se udeležili tega tečaja? Pa ne vem, ker je zelo pomembno, da vsak človek ve, kako pomoči na cesti ali poškodovanom, ponesrečenom. In da se ne boji tega. Se vam zdi, da ste se veliko naučili danes, oziroma da ste pridobili tisto potrebno znanje, da vas ne bo več strah? Veliko tečajev je to teorijsko znanje, ampak malo praktičnega znanja, te vaje, oživljavanja ali ne vem, to je dobro, da je bilo na tem tečaju. Lahko sem vprašam, zakaj ste se odeležili tega tečaja? Se mi zdi, da s časoma pač pozabiš osnove prve pomoči in je fajn, če se ponovi, ker v sveni konkretni situaciji tako nimaš časa razmišljati preveč in če že nekaj znaš, tako izpod zavesti potem lažje pomagaš. Pa si se ti naučila danes to, da bi nekaj že spod zavesti lahko pomagala nekomu? Več, ko sem znala prej, profesionalno, tako nihče ne zna razen zdravnika, ampak ja, boljše že kot prej. Te verjetno več ne bi bilo strah nekomu nuditi prve pomoči? Strah bi me verjetno še bilo, ampak bi lažje šla. Mislim, on bi imel več koristi od mene. Ok, hvala.